Tri. Kiki Family Pika Shop. Tri. Veš, kaj bi bilo fajn? This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, kaj dogaja? Še vedno je snegeca polno zunaj, zdaj pa hitro smuknemo v kominzone, ljamčka zrihtamo in gremo na snegeca delat snežake! Jej! Ja, Ljan, greva! Imamo hitro v kominzona! Na snegeči smo in zdaj bo Ljan vrgo kepico, vrži Atjo, vrži Atjo! Bravo! Naleteli smo pa drugače na ene mičkene težave, ne? Lej. Liam se boji hoditi po snegeci. Evo, naš, zamej. Ok, rokavice smo vodali malo napačno gor. Moj štrik dol visi. Atjo, vrži. Malo ga je strah hoditi po snegeci, da ne upado, ali kaj ne vem, nekaj ga je strah. Meni pa sani. Za lepe zimske dni. Jej, mami poje. Zdaj smo ti rokavice popravili, da so te notna palone, da niso tako vun varžene. Mami gre po snegeci, le. Še, skoči. Mami se je čist strgalo na snegeci. Drži. Shotgun je narjel. In našega malega smo pa zabakadirali dul. Pa je fajn sonček, ki si zdaj skrit, ki je skrit. Laj tega, ki je skrit. Moje lepo, kar fajn toplo moje, tak da. Je skrit tule, pa lepo na sonček je in mu nič ne more priti do živega. Oh my god, jaz nijam rukavic, ker sem jih nekaj zgubil, oziroma Liam jih je z noso in zdaj moram brez rukavic delati. Mami, vali snegeca, kot ali v kul Liamčka. Še bo pa te Ati, še bo Ati do tole pokojkano. Oh, kot ali ta, hitro kot ali ta. Kar pomagaj mamici kotali. Da boš potisni. Bravo! Končno se je te v pogumu. Zdaj smo kar en cajt bili na snegeci, da se vam pogumil, da bo zdaj kotalil žogico. Vi dva tisto, kotalita. A ti bo pa tu kotalil svojo. Celo uliko, kaj pa je Liam dvignil. Brez rokavic pa ne preporočam tega delati, ker kude bi me 100 igl napikalo v roku, kude bi se šel tatovirat. Kaj si naredil, daj pokaži, pokaži, kaj si naredil. A, mam si snegeca? Ja. Kaj ni fuj? Premislo je tak, ni. Wow, Liam, sam kot ali tako uliko žogo. Ja. Boš naredil vulkega snežaka, ne? Ja, malo se ti prime na rokice, ampak kaj te še kar tiši. Kar potisni. Tak, vidiš, kako to gre. Tak, potisnita. Ua, bravo. Zdaj, a ti tule naredil eno tako gigantorsko. Ni glih gigantorsko, ampak je kar vulka. Na, se sprejema sneg, ampak dosti bo za snežaka. Mami tamle dela trup, jaz naredil noge, oziroma pudn. Ona trup sredinski. Zdaj še pa prije glava in bomo vse skupaj sestavili, pa ga uživeli. Evo ga! Evo ga, snežakeca na pol je že nared. Zdaj še pa glava pride, pa pol pride korenček za nos, pa pride piskar za glavo, pa pride še marsikaj. In zdaj mi še rabimo korenčeka, pa rabimo še klobuček za glavo, pa rabimo še en šalček, mu bomo dali okrog, da ga ne ozeblo. Evo ga, Ati je že skoraj fertik z glavo, mi smo pa tudi zdaj stvari prinesli, tako da ga še samo oblečemo. Pa skup naredimo, pa da vidimo, kak bo izpadno. Jaz smo glavo zrihta, imate noge, trup, pa glavo, samo glava zgleda, ko neki na alien glava. Jean Alienka. Denis, ti veš, za kaj se gre, če gledaš. Pa bomo dali roke njegove alienske. Jedna roka alienska, druga takle natri. Kasja, pravi alien je tole. Na usta mu nabijemo, samo kam. Tako bila sredina, da bomo spodi lahko še usta naredili.
Sanjamo, da je šalgor. Ja, Madonna. Kaki si. Pa oake naredili iz lejšnikov. Ker on bo imel kar tri oake za eno oko. Da je bolj tak alienski snežak. In naš alienski snežak je končan. Zdaj pa hitro en like za našega snežaka, za tuf, tuf, tuf. Ker to je pa direkt iz vesolja prišlo. Zdaj smo pa po pošti prijeli eno darilo, oziroma fan mail, ali kak bi temu rekel. Naša fanica nam je poslala neko darilo za naša dva mala. Sicer je to ročno delo, ne upam pa omeniti, katera je bila, ker ni nič rekla, da nam dovoli razkriti njenega imena. Kaj vam lahko povem, je naša fanica in da kvačka, poglejte, kaka lepo kapica je naredila Kiki za Liama, našega malega. Oh my god, that's so cute! Šureke! Ko one, all starke, pa to ročno nareto, Kiki, to pa res moraš biti profesionalc. Arteča kapiča, Moram vam pa pokazati, da na naši spletni strani imamo nekaj novega. Kiki family obeske za ključe, ko niso svetovni. Lejte, lahko jih daš na ključe, lahko jih daš kam češ, na torbo, na peresnico, kam ti srce poželi, samo jih obgor obesiš za to rinkvico in je to. Če bote naročali za kake svoje najdraže, najbližnje, moram pa vas opozoriti. Rok dostave je 5 do 10 delovnih dni, tak da prosim vas, bodite strpni, korona je, transport gre počasi skozi, pa še mi smo zasuti z naročilami, tak da se vun ne vidimo. Vi ste legende, vem, da bote razumeli in to je to. Zdaj bomo pa naredila mi dva challenge. Speed in challenge za vas. Kaki challenge? Try not to laugh. To pomeni, ne smema se nasmeti. En bo izvajal neke pore, drugi se pa ne sme nasmeti. Tisti, ko zgubi, dobi za vrat kepo snega. Trikrat do tri grema. Ok, jaz začnem. 3, 2, 1, zdaj. Čekaj malo, pa? Ja, si zgubila. Ne, tega ne bom, nič, jaz se tega ne znam. Kaj bom zaradi nekaj pate? Način, ko ona ne ve, kak mene da smet, ne smej spravo. Zdaj pa ne smeš obrniti, ok? Tu imaš zdaj, tako krki stopi. Kako se počutiš? Kakšni so občutki? Mislim, da sem kaj korona dobil. Ok, Sanja me je dobila. Ena, ena, zdaj. Zdaj mi je zagrešila, da bi bo glavo sneg potiskal. Tu bi se pa bom tam dobarbo. 3, 4, zdaj. Ne, ti imaš za mene na smer. Jojo. Zdaj je pa Sanja na vrsti, da mene spet osmeši. Naslednja stopnja, ki je v moj naredi. Ne, več. Zdaj bomo šli, kdo se strija z mano? Zdaj bomo šli vun, pa bo on glavo v sneg potisnil. Hitro, like. 3. Kiki family pika shop. 3. Veš, kaj bi bilo funny? Da vrat kam češ? Oh my god! Ste bojnevi?
nobenega. Ko si ješ, letej nekaj. Mene po pravici bojala, je kar zdaj strah še do dozorno rum dojiti. Pripravljen? Jaz sem, ja. Pripravljeni? Jedla bo. Jaz nisem pripravljena. Jedla bo. Dva. Ena. Jaz sebi čakol, da bi jaz torto dal v glavo. Pa drugač bi sami pojedla kremšite. Bet pa nam umetali. Dali sem takega malega. To ga za večerjo pojem. Tega pa pojel. Zdaj pa vi ocenite, kdo je bil boljši v nasmejanju drug drugega, ker je bilo zanačeno, ali je Sanja zmagala, ali je pa Kiki zmagal. Hitro pišite v komentarje pa en like za toto, ker mi smo se ražala ko zmešana. Ne pozabite se naročiti na naš kanal, če še niste, lajkate, komentirate in vidimo se kar v naslednjem vlogi. Do takrat pa, Kiki Family vas ima rad. Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over